Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer in lepo pozdravljeni. V prvem novembrskem tednu so bili rdeča nit dogajanja zbori občanov v treh krajevnih skupnostih v občini Kranjska Gora. Na Jesenicah so zaključili projekt odvajanja in čiščenje odpadnih voda v porečju Zgornje Save. Na Integralu so v torek odprli nov salon znamke Škoda. Bližajo se Lavtižerjevi dnevi in odprtje ljudskega doma v Kranjski Gori. V tem tednu so v naši občini potekali zbori krajanov. Župan občine Kranjska Gora Janez Hrovat je z obema podžupanoma, Blažem Knificem in Bogdanom Janšo ter svojimi strokovnimi sodelavci podrobno predstavil projekte, ki jih je občina izvajala preko leta ter smernice za prihodnje. V sredo ob 19. je bil zbor občanov najprej v Rutah in sicer v dvorani krajevne skupnosti Rute. Na dnevnem redu je bila predstavitev delovanja krajevne skupnosti Rute, razvojni načrt krajevne skupnosti Rute v letih 2016-2020, informacije, pločnik v Gosmrtulku ter problematika in razno. Že naslednji dan, torej v četrtek, je bil zbor občanov krajevni skupnosti Mojstrana. Na dnevnem redu je bila predstavitev delovanja krajevne skupnosti Dolje Mojstrana, razvojni načrt krajevne skupnosti Dolje Mojstrana 2016-2020, problematika bivše tovarne Kop ter problematika in razno. V petek pa je bil zbor občanov še v gasilskem domu v Podkorenu s predstavitvijo delovanja krajevne skupnosti Podkoren, razvojni načrt krajevne skupnosti Podkoren 2016-2020, obnova starega gasilskega doma ter problematika in razno. Ja, najprej bi rad pozdravil vse krajane in krajanke, ki so se udeležili teh zborov krajanov. Odziv je bil dober, kritike in seveda tudi predlogi konstruktivni, tako da sem zelo zadovoljen. Meni se je pač to zdaj dogajalo prvič in smo vsi z obema podžupanoma kar zadovoljni s sodelovanjem krajanov. Vsaka krajevna skupnost se sooča s svojimi problemi, z svojimi specifičnimi težavami in mislim, da je prav, da ljudje, krajani izpostavljajo te zadeve, ki jih težijo in da, če se le da, jih bomo v prihodnosti poskušali upoštevati. Tisto, kar se da seveda, kar se ne da, se pač ne more. Tako da tudi to jim že povemo takoj in v bistvu jaz mislim, da so krajani pozitivno sprejeli tale srečanja in da smo pač uspeli najti skupen jezik povsod. Velja poudariti, da se je zbora občanov v vseh krajih udeležilo veliko krajanov in krajank. Župan in ekipa pa so po koncu občnih zborov poskrbeli še za druženje ob moštu in kostanju. V sredo je na Jesenicah potekala skupna novinarska konferenca ob zaključku projekta odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju Zgornje Save in na območju Kranjskega in Sorškega polja, prvi sklop, na kratko projekt Gorki, v okviru katerega so občine Radovljica, Žirovnica, Jesenice in Bohinj skupaj zgradile več kot 30 km novih kanalizacijskih vodov, nadgradile in rekonstruirale obstoječo ter zgradile novo čistilno napravo. Skupna vrednost projekta v vseh štirih občinah znaša 15.296.256,22 € brez DDV. Na novinarski konferenci so župani vseh štirih občin na kratko predstavili rezultate projekta in poudarili, da gre za izjemno pomemben skupen okoljski projekt, kar nedvomno dokazuje to, da se učinki novih čistilnih naprav in kanalizacijskega omrežja že odražajo na čistoči reke Save in Bohinjskega jezera. Malo manj vidni, čeprav nič pomembni, pa so boljše varovanje tal in podtalnice ter naravnega okolja nasploh. Župani so izrazili tudi zadovoljstvo s tvornim in uspešnim medsebojnim sodelovanjem tako med občinami kot s posameznimi izvajalci del ter navsezadnje občani. Lahko rečem pomemben dogodek za štiri občine Zgornje Gorenjske, praktično občina Jesenice, občina Radovljica, Žirovnica in pa Bohinj. Tako da to te občine, resnično v tem delu smo mi kot občina poskrbeli za velik del tega projekta. Prvo kot prvo je bila izgradnja čistilne naprave na Slovenskem Javorniku. Naj povem, da je zelo zahteven projekt, tudi v finančnem smislu.
6,5 milijona evrov in pa preko tudi Podmežakla kot taka je pa kanalizacijsko območje, področje, na katerem se priključuje blizu 6000 metrov kanalizacijskega področja na čistilno napravo Slovenskega Javornika. Tako da v tem delu lahko rečem, da smo kar zelo učinkovito poskrbeli, da ta voda, ki zapušča občino Jesenice, je resnično zelo kvalitetna in pa očiščena, tako da tudi je to cilj ne samo občine, tudi države kot take. Sledil je voden ogled in uradno odprtje v sklopu projekta nadgrajene centralne čistilne naprave Jesenice. Po odprtju pa se je karavana preselila na most Podmežaklo, kjer so na menu predali še novo kanalizacijo. Dogodek, kot je današnji, si resnično služi vso pozornost. Kanalizacijski sistem zgrajen Podmežaklo je pridobitev za nas, še posebej pa za naše zanamce. To je tista pozitivna nota, ob kateri mirno lahko pozabimo na vse zaplete pri izgradnji le tega. Čez nekaj časa se ne bomo več spraševali, zakaj nismo vedeli, v katero stran se peljati v službo, ali pa po upravkih se kopljajo tako levo kot desno. Za seboj bomo pustili nov sodoben sistem odvajanja ter čiščenja odpadnih voda, poleg tega pa še obnovljen vodovod, cesto in javno razsvetljavo. Jesenice so se ponovno izkazale ter stopile ob bok modernim občinam. Ob tem dogodku se velja zahvaliti vsem, tako občini Jesenice, izvajalcem del in ne nazadnje stanojočim Podmežaklo za potrpežljivost. Kroniko nadaljujemo na Jesenicah, točneje na Integralu, kjer so v torek odprli nov salon znamke Škoda. No, lep pozdrav iz novega salona vozil Škoda, ki je res edinstven in prvi v Sloveniji, ki je na novo zgrajen po najnovejših standardih in smernicah tovarne Škoda. Zgradnjo smo pričeli v spomladanskih mesecih. Dela je izvajalo podjetje Kovina gradnje ST z Jesenic in lahko rečem, da so dela opravljene kvalitetno in da bo dejansko sam objekt, ki je v osnovi lesen, služil svojemu namenu, kajti zgradili smo ga predvsem in za potrebe naših strank, naših kupcev in seveda to pričakujemo, da se bo še več oglasilo pri nas in seveda mi jim pa tudi obljubljamo, da se bomo potrudili in da bomo naredili res vse za njih. Prodaja vozil pa ni novost v vašem podjetju. Samo prodajo vozil Škoda smo mi pričeli dejansko že leta 1991. To se pravi, s temi avtomobili smo se tudi mi podali v svet prodaje. Tako da, če pogledamo od leta 1991, lahko govorimo res resnično v tisočih vozil, in na to smo seveda ponosni. No, z novim salonom pa seveda odpirajo nove možnosti, novi modeli, kajti tudi Škoda se razvija in veseli smo, da lahko ponudimo Jeseničanom, Radovličanom in še komu drugemu za res dobre modele, dobre avtomobile in ponosni smo na to. Poudariti pa velja, da je to prvi Škodin salon v Sloveniji. Kakšni so ti standardi in kaj to pomeni za kupca? Jaz sem prepričan, da prav prijetno tudi ambient v salonu je izredno prijeten. Seveda postavljeni so že avtomobili tako kot tovarna predvideva. Potem je prostori za stranke so precej udobnejši, tako da se bojo lahko recimo otroci lahko gledali tudi kakšno risanko, medtem ko bodo starši izbirali in kupovali vozilo. Imeli bomo dodatno opremo, tako da bo obisk salona prav prijeten. Kot pa se za tako slavnostno odprtje spodobi pa ni manjkal niti kulturni program. Thank you.
ni skrival niti jeseniški župan Tomaž Tomencigar. Najprej iskrene čestitke za to pridobitev podjetju in pa tudi občini Jesenice, ker resnično se je ta del Jesenic veliko poboljšal v tem vizualnem delu. Ravno tako mislim, da je to resnično neka pridobitev. Tudi prej je direktor omenil, da je to prvi tak salon, ki je po takih normativih narejen v Sloveniji. In mislim, da je to podaritev podjetju in pa dejavnosti, ki je na območju občine Jesenice. Treba povedati, da ne samo Jeseničani, tudi sosedje, da so tisti kupci bodoči in pa tisti, ki bodo servisirali vozila v tem podjetju. Zato sem prepričan, da tudi preko gora praktično področje avstrijske Koroške je izredno zanimivo, predvsem za prodajo in pa tudi servis vozil. Tako da je že mi podjetju resnično uspeh in pa čim več preko tudi tega dela prodaje. Za konec pa nas je obiskal še posebni gost iz Češke. Lahko najavljam, da sem priseben in prisoten. Dobri vojak človek. Škoda, da ne veste, da bi bilo še velika škoda, če bi ostali pri otvoritvi tega prekrasnega objekta brez dobrega vojaka človeka. Ja, pa se vsi dobro poznate mojo zgodbo. Ja, ko sem bil jaz pri vojaki, smo samo vzeli se z vlakom. Pa hodili, pa špancirali, pa marširali. No in zdaj na te stare čase, smo se pa malo predrugačili. Ja, seveda zmera, ampak že v tistih mojih časih je že vozila škoda. Ampak taj je bila samo za tarjetne žline, za oficirje, pa generale, pa za gospode. Za nas, navadne soldate, so bili pa samo čevri, če se jih sploh imu. No, enkrat sem je šel takole v našo ambulanto. Joj, pa so bili čevri preč pršili, sem šel kar most naprej. Sem smislil, je, koga bom je zdaj gospodu. Kako se je sred enkrat pelil, zdaj mu avtom, kukaj naš gospod cesar. No, ja, pa nisem imel te sreče. Sečal sem pa enega, mojega prijatelja, ki je imel tako poškodbe kle na zadnje plati. Joj, sva se je pogovarjala. No ja, pa da ne bom predolg, bi preveč dolg trajal. Gledaj, v kakšen dva dni gre. Ljudski dom v Kranjski Gori je po dobrem letu prenovljen in bo v četrtek znova odprl svoja vrata. Več pa predsednica kulturno-prosvetnega društva Josip Lavtižar Kranjska Gora, Petra Mlinar. Pred dobrima dvema letoma in pol, kot veste, se je na oder ljudskega doma porušil strop in takrat smo žalostno zrli v to stavbo, kaj se bo z njo zgodilo, ali bo prišlo do popolne obnove, ali se bo stavba lahko porušila in bo na tem mestu nov ljudski dom. In občina je takoj pristopila k reševanju tega problema, pridobila gradbeno dovoljenje in s tem tudi pogoje, da je lahko kandidirala za evropska sredstva. In na tem prostoru je potem v dobrem letu dni zrasel nov ljudski dom v novi preobleki z nekoliko več sedeži in pa kar nas seveda zelo veseli z bistveno večjim odrom, ki je za nas igralce in za vsa gostujoča društva, ki prihajajo izrednega pomena. Seveda, stavba je namenjena predvsem kulturni dejavnosti. Tukaj je dvorana, dvorana ima seveda tudi balkon. Pred balkonom je tako imenovana ruska soba, kjer je postavljena stalna razstava v spomin vsem, ki so padli, ki so gradili cesto in so bili tukaj pokopani pri ruski kapelici. Potem pa je v stavbi še nekaj prostora za društva
in pa stavba je namenjena tudi glasbeni šoli, tako da bo glasbena šola tudi v Kranjski Gori dobila nove prostore, večje, in bo tudi tukaj lahko izvajala svoje koncerte. V četrtek ob 17.30 bo slavnostna otvoritev Ljudskega doma. Med 13. in 15. uro pa bo možen voden ogled prostorov. In za odprtje novega doma domači kulturniki že pripravljajo zanimiv program. Pripravljamo slavnostno otvoritev. Na otvoritvi bojo nastopili različni predstavniki kulturnih društev iz Kranjske Gore in okolice. Program bomo povezovali člani kulturno-prosvetnega društva Josip Lavtižar Kranjska Gora pod režijo Metke Frelih. Obeta se nam zelo zanimiv program. Slavnostni govorniki, prerezala se bo tudi slavnostna vrvica nove dvorane, tako da bo zelo pestro. Odprtju novega Ljudskega doma v Kranjski Gori bodo sledili 18. Lavtižarjevi dnevi, ki bodo tudi letos od petka do nedelje ponudili zanimiv program za vse okuse. Otvoritvi, ki bo v četrtek, bojo sledili Lavtižarjevi dnevi, tudi tokrat zelo pestri in zanimivi, tokrat že 18. po vrsti. Probali smo odgovoriti pa najdeti za vsacga nekaj, tako da bomo v petek gostili vokalno zasedbo oziroma klapo Sidro iz Lukovice pri Domžalah. Predstavili se nam bojo z dalmatinskimi skladbami, pesmimi. Ljudje tukaj zelo radi to poslušajo, tako da smo se odločili in jih povabili v goste. V soboto bo zanimiv večer, kjer bomo imeli predstavitev Indije in Nepala. Zelo znani slovenski popotnik Matej Košir bo predstavil ta dva področja sveta, ki sta prav gotovo zelo zanimiva in za nas tudi nekako nenavadna in nas bo popeljal v te kraje. V nedeljo imamo dve prireditvi. Prvo je otroška predstava oziroma otroški musical, ki bo ob 11. uri dopoldne. Predstavili se nam bo Center za kulturo mladih, ki je pripravil musical Šov strahov pod režijskim vodstvom Violete Tomič, tako da se obeta zelo zanimiva glasbena prireditev. V svoji napovedi pravijo, da je predstava oziroma musical namenjen vsem od 3. do 99. leta starosti. Zvečer pa imamo prav posebno predstavo oziroma naše goste. V goste prihaja Tadej Toš, Vojko Belšak in Kristjan Ostanek. Predstavili se nam bojo pa z komedijo Art. Komedija Art je komedija umetnosti prijateljstva, o odnosih. Obeta se nam res lep zaključek in obenem odlična gledališka predstava. Od četrtka 12. novembra do nedelje 15. novembra bodo kulturno dogajanje v Zgornjesavski dolini torej znova obogatili Lavtižarjevi dnevi. V četrtek ob 17.30 bo še slavnostna otvoritev Ljudskega doma, med 13. in 15. uro pa bo možen voden ogled prostorov Ljudskega doma. No, zdaj pa smo, spoštovane gledalke in gledalci, v drugem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v prihajajočem tednu. V mesecu novembru se začenja projekt izgradnje kanalizacije za komunalno odpadno vodo na območju ceste Rovte-Trebeš v dolžini 500 metrov. Gre za prvo fazo projekta vredno preko 360.000 evrov, druga faza bo sledila v obdobju 2017-2018. V začetku meseca novembra je predviden začetek izgradnje kanalizacije za komunalno odpadno vodo na območju cesta Rovte-Trebeš. Projekt v celoti financira občina Jesenice, zaradi finančne obsežnosti pa je ta razdeljen v dve fazi. Letos je predviden začetek izgradnje prve faze, ki obsega izgradnjo kanalizacijskega sistema v dolžini približno 500 metrov, obnovo vodovodnega omrežja in rekonstrukcijo ceste na trasi od križišča ceste Talcev s cesto Rovte do mostu preko vodotoka Javornik. Vrednost investicije znaša 363.897,68 evrov z DDV.
Dela naj bi se predvidoma izvajala 180 dni oziroma do konca aprila 2016. Izvajalec del pa je na javnem razpisu izbrano podjetje Garnol DOO iz Kranja. Društvo upokojencev Jesenice vas v ponedeljek ob 17. vabi v prostore doma upokojencev na naslovu pod gozdom 13 na družabno srečanje. Gostili bodo družino Gomilšek. V torek bo v dvorani Kolpra na Jesenicah ob 20. na sporedu torkova kinoteka. In sicer dokumentarni film Hidroelektrarna završnica 1915, Narava in človek, 100 let z roko v roki. Razvojna agencija Zgornje Gorenjske vas vabi na brezplačno izobraževanje računovodstvo za podjetnike začetnike. Sklop 4 delavnic bodo izvedli v četrtek 12. novembra od 10. do 13. petek 13. novembra od 10. do 13. v sredo 18. ter v četrtek 19. novembra, tudi od 10. do 13. Delavnice bodo potekale na Razvojni agenciji Zgornje Gorenjske na naslovu Spodnji Plav 24. Jesenice. Prijave sprejemajo do zapolnitve mest na dina@ragor.si ali na telefon 04 581 34 19. V prijavi navedite ime, priimek, e-pošto ali telefonsko številko. Prednost imajo udeleženci iz občine Jesenice. Vse delavnice sofinancira občina Jesenice. Kovinar gradne ST DOO obvešča krajane Kranjske Gore, predvsem pa stanovalce Podbrega, da bo zaradi obnove povezovalne ceste od Ljudskega doma do Vršiške ceste v mesecu novembru oviran promet pešcev in vozil. Na tem odseku bodo polovične in občasno tudi popolne zapore ceste. Krajane prosijo za strpnost in razumevanje. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa smo prišli do konca današnje kronike tedna. Lep in miren naslednji novembrski teden vam želimo in seveda glede na to, da nas čaka martinovanje, po pameti in vse dobro.